Kar seješ, to žanješ. V oddaji Klepet ob kavi sejemo srečo, zdravje in ljubezen. Že peto sezono v oddaji Klepet ob kavi govorimo o vseh tistih stvareh, ki dobrodelno, dobrodejno, dobro delujejo na naše počutje, na naše fizično telo, na psihično počutje, skratka na celega človeka. In pri tem nam veliko krat pomagajo ravno zdravilne rastline. No, pri teh zdravilne rastline bi se že lahko ugriznila v jezik, kajti po eni strani pravijo, da ni dovoljeno napisati niti, da je česen zdravilen, po drugi strani pa, ko brskamo po internetu, vidimo take konkretne zdravstvene trditve, tudi kot so zdravi raka in podobno. No, uredba 2000 oziroma 1924 skozi 2006 je pravzaprav seznam dovoljenih zdravstvenih trditev in tako tudi osnova za sankcioniranje. O tej problematiki bomo danes govorili in o moji družbi je Marijana Kolman. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Zdravljena. Torej, znašli smo se v dveh skrajnostih, dveh polarnostih, po drugi strani obljubljanje nekih takih in drugačnih zadev, da zdravijo raka, po drugi strani pa česno ne smemo povedati, da je dober in zdravilen za človeka. Kako je zdaj s tem? Veš, da se je česen znašel celo na Evropskem sodišču, v eni zgodbi enega nemškega proizvajalca, prav zanimiva zgodba, ampak česen je, recimo, čisto na konkretnem primeru česna, ki nam je zelo znano. Živilo bi se dal najbolj jasno razložiti te kontradiktorne postavke, uredb, zakonskih določil in tako dalje in tako dalje. Česen je živilo. To pomeni, uživanje česna je zdravo. Posledično lahko rečeš, česen je zdravilna rastlina. Ampak ime zdravilna rastlina ti pove, da je namenjen zdravljenju. Če je pa nekaj namenjeno zdravljenju, je pa to zdravilo. Evropska zakonodaja in slovenska zakonodaja to tako interpretira. Česen kot živilo preprečuje nastanek bolezni. Drži, preprečuje. To je še dovoljena trditev. Čeprav že malo namiguješ na zdravilnost. Če ti uživaš česen svojega vrta, je to hrana namenjena preprečevanju bolezni. Če ti česen posušiš in ga daš v kapsule, pa v škatlico in ga prodajaš kot prehransko dopolnilo, to ni več živilo. Če ti ta isti česen v kapsulah posušen daš spet v eno škatlico in gor napišeš, zmanjšuje raven holesterola v krvi, je pa to že zdravilo. Pika konec. Tak je zakon. Uredba Evropske unije, ki si jo omenila, navaja, ne, da zdravstvene trditve seveda niso dovoljene, torej ni dovoljeno navajanje, domnevanje, napeljevanje na to, da ima neko živilo ali hranilo ali konkretno česen, še kakšne druge lastnosti, kot samo to, da je česen. Torej, ampak zdravilne rastline se vračajo nazaj v uradno medicino. V Nemčiji zelo hitro, v Avstriji, Sloveniji mogoče malce kasneje. Kako bomo to spremljali vse skupaj? Kako se bo to dogajalo? Česa se moramo zavedati v tem procesu? Vračajo se zato, ker je farmacija ugotovila, da je to velika tržna niša. Dobro. Enostavno povedano. In poglej, to nasprotje zakona. Ti lahko pišeš o zdravilnosti česna, ne vem, šentjanževke, česarkoli naravnega, ker ti raste doma na tvojem vrtu, če je to že v prodaji z blagovno znamko neke farmacevtske družbe, torej, če je to že zdravilo. Če pa to še ni, ne, vzela v zakup Big Pharma, potem pa ti ne smeš pisati, kaj zem, o zdravilnem učinku kamilic. Imaš tukaj.
naprimer. To pomeni vračanje v zdravilnih zelišč, zdravilnih rastlin, nazaj v uradno medicino je pravzaprav pogojeno s tem, da te zdravilne rastline najprej postanejo prodajni proizvod farmacevtskih družb. Je pa zanimiv podatek, v Sloveniji se v lekarnah proda kar 72% zdravilnih rastlin. Wow, to je dobro, to je super. 72%, oziroma ljudje, narobe sem povedala, 72% Slovencev uporablja pri zdravljenju različnih težav zdravilne rastline. V lekarnah se jih pa proda samo 23%. To pomeni, da si ljudje nabirajo rožice sami ali jih dobijo od svojih znancev ali kakorkoli. Ampak procent je izjemno visok in to je procent, ki je pravzaprav deficit pri prodaji farmacevtskih proizvodov. To pomeni, da je interes Big Pharma, da pod svoje okrilje vzame tudi naravna zelišča in jih prodaja kot zdravilne rastline. Kot odnekdaj so, rastline so bile odnekdaj temelj medicine in temelj farmacije. Tako, kot je opisano tudi v tej knjigi. Tako, recimo tukaj imamo sodobna fitoterapija, ne? In notri je opisan recimo tudi eleuterokok, kjer je napisano, če dovoliš, izboljšuje splošno zdravje, vitalnost, preprečevanje utrujenosti, bolezni srca in ožilja, zvečanje atletskih sposobnosti pri prehladih, virusnih boleznih, potem kako zmanjšuje stres, kako je pravzaprav bil uporabljen, kako so ga dajali astronautom in pa seveda tudi proti stresu in vsem tem zadevam. Se pravi, to se na koncu koncev vendarle lahko navaja, ampak z virom. Z virom in še nekaj je. Recimo eleuterokok je ena taka specifična zgodba. V Nemčiji eleuterokok prodajo kot zdravilo in ga seveda zdravnik predpiše predvsem bolnikom, ki so na kemoterapiji ali radioterapiji. In tam v navedbah, v navodilih, kjer so indikacije in kontraindikacije, mora biti in je navedeno, da deluje tako, kot deluje, to pomeni zmanjšuje učinek kemoterapije, dviga odpornost in tako naprej. Pri proizvodu, ki je izključno prehransko dopolnilo ali živilo, se pa lahko napiše, da pomaga pri zdravljenju, pomaga pri dvigu odpornosti in tako dalje. Tukaj je pač ta meja, zakonska meja med prehranskimi dopolnili in zdravili. In še nekaj je, dejstvo je in priznati je treba, da veliko proizvodov, ki sicer sodijo v zdravila in bi bilo prav, da bi se predpisovali ali na recept ali brez recepta pri določenih boleznih, so ljudem na voljo kot prehranska dopolnila. Zato, ker proizvajalcem je veliko lažje zagotoviti tiste pogoje, ki jih določa zakonodaja, če je nekaj ovrednoteno ali pa klasificirano kot prehransko dopolnilo. Namreč, če je recimo, kaj zem, rejši je tudi tak primer, ne, gojen v laboratorijih, kjer je nadziran sistem, režim vzgoje in tako dalje. Problem pri zdravilih je, da neka zdravilna rastlina, ki je klasificirana kot zdravilo, zahteva natančno standardizacijo, ki je v prosti, v naravi malo težka, ker vse zdravile rastline niso po kalupu, so odvisne od mnogo faktorjev. In drug pogoj je klinične študije. Kateri proizvajalec si pa lahko privošči drage klinične študije? Lahko si jih privošči samo Big Pharma, ki ima dovolj denarja in ki tudi naprej določi, kaj naj te klinične študije pravzaprav pokažejo. Ali korak naprej v tem smislu, da se uporablja vedno več rastlin, pomeni tudi korak k temu, da zmanjšamo številne stranske učinke, ki jih sicer prinaša sintetika? Seveda, zato ker zdravilne rastline nimajo stranskih učinkov. Nekatere kombinacije niso priporočljive, ampak
stranskih učinkov, kot jih ima kemija, seveda nimajo. In ampak, po eni strani poglej, v kakšni prednosti so države, ki nimajo tega kodeks alimentariusa, Kitajska, Indija, kjer je tradicionalno zdravilstvo in naravne rastline uveljavljeno tudi v uradni medicini. Ti ljudje imajo pravzaprav na voljo pomoč narave brez stranskih učinkov. Ne? Mi pa seveda, ta kodeks alimentarius je bil pravzaprav implementiran celo v OZN in leta 96, ko so se v Bonu sestali strokovnjaki in sprejeli te temelje kodeks alimentariusa, so sprejeli nekaj sklepov, ki so pravzaprav odločilno vplivali na to, da so zdravilne rastline zginle iz uradne medicine. In ti, recimo, en sklep izmed sklepov navaja, da se informiranje o zdravilnem učinku vitaminov, mineralov, aminokislin in drugih zdravilnih sestavin naravnih rastlin prepove po vsem svetu in da se države, ki to ne bi spoštovale, sankcionirajo z gospodarskimi ukrepi. In čez nekaj let, seveda, je bila sprejeta potem ta uredba Evropske unije. Zelo, zelo, zelo strašljivo, ker poslušam nekatere, ki pravijo, ja, sej na vrtu niti svojem več ne smeš gojiti določenih zadev. Tako nevarno je že to postalo. Ampak vendarle, nekaj mi ni jasno. Hipokratovo načelo, hrana naj bo naše zdravilo naj bo hrana, se to je čist proti zakonu. Popolnoma. Kontradiktorno navedbi uredbi Evropske unije. In poglej, dejansko je to res in jaz mislim, da samo z osveščanjem ljudi, da naj vendarle posežejo po naravnih hranilih, po možnosti doma pridelanih, tudi zeliščih, ne, po možnosti nabranih v naravi ali pa kupljenih pri zeliščarkah, naših pehtah, ki so seveda zginile iz tržnici, opazila. Vedno manj jih je. Ena sicer še fajn ustraja, ampak dokler ne bo dobila kakšne kazni. Ne? Ja, pa tudi jo je že dobila. Ja. Ampak vedno manj jih je, nažalost. Ne? Pa imajo, znano je, da so to zeliščarji nasploh, da imajo zelo veliko znanja. Ne? Tudi precej društev zeliščarjev je v Sloveniji. Jaz eno izmed teh društev, to so povojčki z Koroške, ki so tako tako samorastniki kot Prežihovi, uspodbudila k temu, da povabijo svoje vrste tudi zdravnike in da jim predajo znanja ne le o rastlinah, ampak tudi o ljudskem zdravilstvu, o ljudski medicini, ki seveda ostaja v teh društvih. In tudi sicer ljudi vabimo, da pridejo na predavanje, da spoznajo to tematiko malce bolj globoko, predvsem pa, da poudarimo in na novo obudimo vso tisto znanje, ki je torej vezano na zdravilne rastline, ki so torej na voljo v Sloveniji. Sicer pa ena taka krasna priložnost je tudi tista, ki prihaja strani dr. Korepanova, kaj ne da? Ja, zdaj, na mojem predavanju jaz ljudi spodbujam, ne, da najdejo pot ali vsak pri sebi ali pa tudi skozi aktivnosti, ki jih pač službene ali kakršne koli, da zdravilne rastline iz ljudske medicine najdejo pot nazaj v uradno medicino. To je uspelo dr. Korepanovu. In jaz sem zelo vesela, da je organiziral šolanje za nas, Slovence, kjer bo predajal svoja znanja o poznavanju rastlin, zdravilnosti rastlin in ker je velika redkost in velik privilegij, da ti lahko zdravnik, onkolog in fitoterapevt predaja znanja o učinku teh rastlin. In dr. Korepanov je tale trenutek z nami na telefonski liniji, pa nam bo kar sam povedal nekaj informacij več, torej o tem res neverjetnem dogodku, priložnosti, da se tudi mi udeležimo tega izobraževanja. Dobar dan, lepo pozdravljeni, dobrodošel, dr. Korepanov. Zdravstvujte, dragi druzija. Все, кто интересуется фитотерапией, те, кто любит растения,
Те, кто верят, что растения могут сделать чудеса. Это действительно так. Если лекарство старается лечить, то травы регулируют организм, укрепляют организм. Это очень хороший позитивный дополнительный компонент фитотерапии. Мы работаем во всех направлениях фитотерапии. И сейчас для начала мы с вами решили остановиться на проблеме паразитарной, противопаразитарной. Дело в том, что вот есть очень серьезные американские исследования, когда серьезно взялись и каждого человека посмотрели, 95% случаев нашли паразитов. Я думаю, что у нас в России, Словении, ну, не намного лучше обстановка, поэтому вопрос серьезный и вопрос, а что паразиты? Паразиты, они ослабляют организм, а слабый организм, он подвержен болезням. И поэтому, конечно, нужно, укрепляя организм, заботиться и об этой стороне. Убирать лишних нахлебников из нашего организма нужно убирать. Пока мы решили остановиться на этой проблеме с вами, с вашей страной, и решили остановиться на вот таком хорошем противопаразитарном сборе, удобном применении. И думаю, что наши алтайские растения, безусловно, помогут вам в этом. Najlepša hvala. Joj, tole je bilo pa res srčno povabilo. Hvala lepa in lepe pozdrave torej v Rusijo. Takole, zahvala Marijana, tukaj absolutno je tebi. Doktor Korepanov je vir informacij in znanja, tvojega znanja, ki ga širiš že leta in leta in tako nesebično deliš svoj vir informacij, ki je pravzaprav tebi spremenil način razmišljanja, gledanja, življenja, življenje. Res je, ja. In vesela sem, da sem dobila takega učitelja. In vesela sem tudi, ker je doktor Korepanov človek, ki ne skriva svojih znanj. Ker veliko krat pri znanstvenikih, pri ljudeh, ki imajo pač tak širok nabor znanj, vidimo, da to pa ne bi delili. Ne? On je pa res človek z srcem in z dušo predaja ta znanja in veliko mu je do tega, da bi se ta znanja dejansko širila tudi izven njegovega rodnega Altaja. Zelo se veselimo vsega tega. Namenjeno je pa to izobraževanje torej, tudi ljudem iz stroke, ne samo tistim vsakdanjim, ki ljubijo naravo in vso to sodelovanje z naravo. Izobraževanje je namenjeno ljubiteljem, torej zeliščarjem, da pravzaprav nadgradijo svoja znanja o botaničnem poznavanju rastlin z zdravilnostjo. Namenjeno je zdravnikom, medicinskim delavcem, zato da lahko utrejo potem pot, svetujejo ljudem kot podporno zdravljenje uporabo naravnih rastlin, zelišč. In namenjeno je tudi tistim, ki želijo opravljati prakso fitoterapevta, ker po končanem šolanju, po posebnem preizkusu znanja na medicinski univerzi, kar sodi v paket šolanja, dobijo certifikat, s katerim lahko upravljajo dejavnost fitoterapevta. Odlično, sliši se čudovito. Poleg tega še spoznavanje Altaja, kaj ne da? Spoznavanje tega čudovitega Altaja s tem, da dr. Korepanov se bo pri šolanju naše skupine osredotočil na rastline, ki rastejo pri nas. Sej, vse, kar raste pri nas, raste tudi na Altaju, samo tam seveda raste še mnogo več, ampak šolanje bo usmerjeno v rastline, ki so del našega okolja. Najlepša hvala za vse informacije. Ja, potem bo pa kdo rekel, neč se bom pa kar na Altaj preselil. No, preseliti se ravno ne rabi, je pa to vsekakor enkratna izkušnja, da Altaj, sibirski Altaj tudi doživiš in to govorim iz lastnih izkušenj. Potovala. Je bilo zelo, zelo težko najti pravo ime v pravem okolju.
In po tržnici sem hodila in spraševala, imate, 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 in potem so mi dejansko povedali.